Bog vas blagoslovi, snimamo materino dušico. Zdaj vam bom povedal moja zamisel, ki je prišla iz vesolja. 2025 po našem štetju človeško, bo Slovenija postala raj. Do takrat bomo posadili 600 milijonov sadnih dreves. Življenje bo izgledalo prav tako brezskrbno, kot je lunino. Če se primerjamo s tole psičko luno, lahko opazimo, da nima bančne kartice. Namravlja me pojeta. Da nima zdravstvenega zavarovanja. Da nima šefa. Da ne rabi zjutraj v službo hoditi. Čuje davkov, niti položnic, ampak samo živi. Od dobrote svojega gospodarja. No, ker je pa naš gospodar, oziroma moj gospodar, Bog, Oče, Duh, Sabaot, Mati je pa zemlja, Tera, Gaja. Spoštuj očeta duha in mater zemljo in boš dolgo živel in dobro ti bo na zemlji. Oče, sveti duh in mati zemlja. Čebelce. Bo kakšna čebelca prišla. Kaj imamo čebelce? 5G omrežje. Bi tele čebelce vse pobil. Prvi znak je, da je to morilsko orožje. Čebelce, hotel vse pobiti, vedite, da si kopljete grob. Zato ustavite to norost, hudičevo 5G omrežje je vojaško orožje. Niste vedeli, zdaj veste, od zdaj naprej ste krivi. Bog vas blagoslovi za 2025, Sloveraj je na dlani. Na dlani, kot tale materina dušica.